To je bilo močno. Ampak tako močno sem vas tudi jaz pogrešala. Končno sem nazaj, novo leto je bilo že 100 let nazaj, vse taki občutek. Srečno novo leto, moj prvi video v letu 2018. Na Kubi je bilo noro odbito. Nisem pričakovala toliko odbitih učiteljic, kot sem jih dobila, ampak je bilo noro, tako da vzamem. Sem se imela fajn. Kako da potegnem črto, da dojamem sploh, da smo v novem letu, sem mislila, da bi za prvi video pogledale skupaj, kateri izdelki so bili top of the top v letu 2017. Čeprav smo že konec januarja, ampak to nekako moram narediti, da dojamem, da sem nazaj in da je novo leto in se mi zdi dobra uvertura. Ha? Se strinjamo. Torej, drage moje, gre za izdelke, ki so totalno hudi in jih bom uporabljala tudi v tem letu in verjetno še naprej, še dolg časa. Upam, da ste vesele, jaz sem ful vesela, ko bi sem čakala, da pridem na svoj stol in da smo spet pokonektane, ful sem vas pogrešala in zdaj se lahko zabava spet začne. Ok, prva dva izdelka, ki sta me navdušila, sta za lase od znamke Moroccan Oil. Prva stvar, ki jo držim v roki, je njihov suhi šampon. Noro dobro diši, je za temnolaske, zaradi tega, ker ima tak temnejši prah pride iz te stekleničke ven. Osnovno, kar ta ljubček naredi, je to, da osveži moje lase in ga ne mislim nikakor prenehati uporabljati, ker je res najboljši suhi šampon, kar sem jih ever poskusila. Bratec od suhega šampona, lahko rečem tako, ne vem, je od Moroccan Oila tretma za lase, olček, ki ga vedno nanesem na svoje lase, ko so umiti, torej sveže umiti in še malo vlažni. Stisnem eno pumpico, ck, umasiram v roke in nanesem po neki spodnji dolžini svojih las. Ful spet prijetno diši, so same koristne, dobre sestavine za moje lase, jih neguje, jih dejansko zaščit in sam von je amazing. Tako da, to sta bila moja dva top ljubčka za lase v letu 2017 in tudi v 2018 z mano. Naslednja stvar je deodorant, ki sploh ne moram reči, da nikoli še nisem govorila o njem na svojem kanalu, ampak res nisem nikoli, ne. Ne spomnim se, da bi kdaj, tako da verjetno nikoli. Gre za deodorant od Justa. V bistvu sem se šele ne tako dolgo nazaj zavedala, koliko mi je všeč in koliko je res hud. Tole jaz mislim, da je že nek četrti ali peti deodorant. Vmes, ki ga nisem imela, sem kupala vedno kakšne nove ali pa probala kakšnega novega, sem rekla, ok, ne, se verjetno so tudi drugi dobri. Ampak v mojo smer ni prišel noben tako dober kot torej Justov slezenčev deodorant. A se tako reče? Ja. Torej, zakaj mi je ta deodorant še posebej všeč, je to, da ima noro prijeten von, ne vsebuje alkohola in hkrati je ful tak naraven, ne, so dejansko take naravne sestavine noter in za občutljivo kožo je. Hkrati pa ful nikoli ne smrdiš, tako po tem deodorantu nikoli ne smrdiš. Lahko greš na šmarko dvakrat na dan, lahko pomiješ cel stanovanje in vse, kar zavohaš, je ta noro prijeten von, slezenča, kako se reče, zenca, yes, in to mi je v bistvu tudi najbolj všeč, tako da najboljši deodorant, ne samo v letu 2017, ampak po mojem mnenju ever. Ok, naslednje tri stvari so skincare zadeve, izdelki, v bistvu pašejo skupaj, ker so kako ena družina, happy family. Gre za znamko Dermaceutik, to je edina znamka, ki jo uporabljam za svojo kožo, kar se tiče nege. Prva stvar, ki je redna na seznamu v moji skincare rutini, je njihov foamer. Verjamem celo, da je ta foamer kriv za to, da se mi ne delajo več mozoli, kot so se mi delali. Hkrati tudi oža pore in to sem tudi opazila, moje pore so še vedno tam, ampak veliko, veliko ožje, tako da the best stvar. Takoj zatem uporabljam serum, torej kot koža očiščena in gre sicer za aktivni retinol, torej serum z aktivnim retinolom. Aktivni retinol je the best stvar, tako da če ga še ne uporabljaš, hitro pojdi pogooglat, kaj aktivni retinol je, kaj naredi, kaj so bonitete. Basically,
med najbolj koristnimi stvarmi je to, da preprečuje staranje in pa hkrati retinol spodbuja naravno generacijo celic. In takoj zatem uporabljam od Dermaceutic Hyalceutic, pomeni intenzivna vlaga. Ne glede na tip kože je ful priporočljivo, da nikoli ne šparaš na vlagi. Torej, svoji koži moraš dati in zagotoviti dovolj vlage, zato da ostane mlada, sveža, da zgleda lepo, zdravo, lalalala. Še en lupček, ki je ful pomagal v letu 2017 moji koži in jo naredil lepšo, bolj zdravo, je Clarisonic. Clarisonic uporabljam samo zvečer, ko odstranam make-up. Clarisonic po mojem mnenju, pa sem probala že kar nekaj stvari, je eden od izdelkov, ki je najbolj učinkovit, kar se tiče odstranjevanja ličil. Res to naredi zelo nežno, ampak krati ful učinkovito. Če gledaš moje instastorije, pol sploh ne dvomim, da si že opazila, kako jaz rada namočam svojo rit ubano, se usedam, zleknem za eno uro in je to po mojem mnenju eden najboljših odklopov. In vedno, ko si naredim banjo, ko se odločam, da se grem banjat, uporabljam Lašove vrhunske krogalce, kako se jim reče, bombice, krogalce, ne vem, zmerka bombice. Laš je certificiran kot naravna kozmetika, ki ne testira na živalih, veganska mislim da celo, torej noter je en kup enih koristnih olj, sestavin, ki so dobre za tvojo kožo in jo delajo mehko in tako zdravo in celo malo svetlečo, če so noter bleščice v teh krogalcah. Poleg vseh teh koristnih sestavin, ki so tle noter, je pa fajn tudi upazvati, kako spustiš to noter v vodo in se začne zabava. Ene krogalce so take, da eksplodirajo in se začnejo pol v vodi tako topiti in dobiš cel šov, ja. Ene so pa take, da naredijo ogromen pene in potem dobiš presežen, da trikrat več pene, kot imaš vode in se lahko topiš v peni, če daš preveč. Daleč najljubša stvar za nego telesa v letu 2017 je bil tale izdelek. Gre za olček od Nuxa in sicer z citrusi. Gre za noro prijetno teksturo, čeprav je olje, nimaš občutka, da si masten. Oziroma zelo hitro to olje nekako zgine v kožo in vse, kar ostane, je lep lesk na telesu. Zelo prijeten von, čudovit von v bistvu in zelo tak luksuzen občutek same kože. Ok, drage moje, pa smo pr make-upu. V bistvu nimam kaj veliko izdelkov od make-upa, ne zato, ker me ne bi navdušil, veliki izdelkov me je navdušil leto 2017, tako od make-upa kot na splošno, na vseh področjih, ampak, kot rečeno že na začetku, tle so sam tisti, ki so hudi, k, pas in se jih je splačal omeniti. Tako da, tudi pri make-upu sem se držala tega pravila. Če začnem pri moji najljubši in največkrat uporabljeni podlagi v leto 2017, verjamem, da ti ni neznana. Največkrat sem uporabila od Maybellina Fit Me podlago v odtenku 220. Tale je za normalno domešano kožo. Ma super podlaga za ceno, mislim, da stane nekih 5 evrov. Zelo naravna, ne preveč težka, še vedno prekrivna. Dolg časa moja koža ostane ok, recimo da 3-4 ure siguran zgleda ok, potem treba malo potapkati, ker se posvetam, ampak načeloma, glede na ceno, glede na vse to, kar ponuja, se mi zdi ta podlaga še celo tako najboljša od vseh, ki jih uporabljam. Tako da, Maybelline, Fit Me, hvala, ker si. Drugi izdelek pri make-upu, ki me je absolutno vrgu na rit, je od Shiseida Perfecting Stick Concealer. Tok dober korektor, da v bistvu ga včasih uporabljam tudi, kadar je moja koža malo bolj ali rdeča, občutljiva ali kakorkoli, ker za podlago, za tapkam, ful se lepo maže, ker je izredno kremast in izredno prekriven, tako da ga ja, včasih uporabljam tudi kar kot podlago in malo za tapkam vso to rdečico in problematično kožo in v trenutku koža zgleda bolj sveža, zdrava. Hkrati je pa zaradi te toliko zelo dobre prekrivnosti in lepe mazljivosti to eden najboljših korektorjev, kar jih imam jaz v svoji kolekciji. Kar se tiče šminkic, moram reči, da me je kar nekaj šminkic navdušil, ampak med vsemi najbolj od Maybellina Vivid Hot Liquor v odtenku 66 Too Cute. Všeč mi je, ker gre za glossy finish in mislim, da bojo v letu 2018 celo
glossy šminkice bolj popularne kot mat. Mat, iskreno sem se jih že malo skoraj prenajedla, tudi niso tako zelo udobne na ustih, kot so kremaste oziroma glossy. Nuba je tudi znamka, ki sem jo prvič spoznala v letu 2017 in imajo noro kvalitetne izdelke na splošno. Tudi šminke njihove ne razočarajo, so izredno pigmentirane, prijetnega vonja, mile bači se reče kolekcije teh šminkic in so nasplošno res med MAC šminkami najboljše. Kar se tiče paletk oziroma senčk za oči, me je najbolj navdušila paletka od Milania, imenuje se Everyday Eyes. Všeč pri teh Milanijevih paletkah mi je tako velikost, torej lahko jo vzamem s sabo na potovanje, na izlet. Vsebuje 6 senčk, izredno lepo mazljive so, lepo pigmentirane oziroma dobro pigmentirane in nasplošno v bistvu pod črto ena super fajn paletka. Ojla, piki, biki, ljubči, pupči. Dobro, krasno, ljubčke, pupčke, rada vas imam, do konc neba sveta. Čau, bav, najljubši brat na svetu, ever, forever, always. Tako, da bo vedel, da ga imam rada. In vse, kar mi še ostane, je, oziroma so, umetne trepalnice. V bistvu Slovenija nima neki ful ogromne izbire, kar se tiče umetnih trepalnic, saj, kaj greš od DM-a, v Millerja, včasih je izbira kar malo žalostna. Tako da, veliko vprašanj dobim na temo, kje za vraga kupiti umetne trepke takrat, kadar valjda hočemo, kadar je posebna priložnost, pa hočemo zgledati hude, najbolj možno. Jaz jih kupujem prek spletne strani Look Fantastic in sicer od znamke Eylure. Všeč so mi, ker so lahke, ker jih ne čutiš, ko si jih daš gor. Jaz obožujem najbolj ta tip trepalnic, torej samo polovične. Spodaj bom postila direkten link do te trgovine, pošiljajo v Slovenijo, poštnina ni draga, mislim, da je celo zaston, če nakupiš na 30 evrov, drugače nekaj 3 evre in ful hude trepke. Ta tip konkretno je zelo naraven, torej ne boš izpadla nič fake, dramatično, to, kar je marsikomu danes všeč, tak stil, ampak jaz vedno, ko izbiram make-up izdelke, hočem izpasti samo malo boljša verzija sebe, ne pa čist preobražena, da me noben ne prepozna, ok? Kadar želim malo več dramatičnosti, uporabim ravno tako od Eylure znamke, njihov Meo Lux, ja, tudi te bom postila pod videom, zato da ne boš zgubljala milijon ur z iskanjem. Tako da v bistvu te trepalnice so moje go-to trepke, ko želim malo bolj seksi pogled, ok? In to je v bistvu vse. To so vsi izdelki, ki so me navdušili v preteklem letu. Zdaj imamo v bistvu končno občutek, da lahko pustimo leto 2017 za nami, za sabo in se posvetim novemu letu, novim željam, novim videom in tako naprej in tako naprej. V tvojo smer kmal prihaja vlog iz La Cuba, seveda, ne, bi bilo čudno, če ne, tako da pride vlog iz Kube. Kaj še? Imam tudi pripravljen še en video, ki ga nameravam posneti, mislim, da še ta teden, na temo YouTube-a, tako da tudi, če te ta smer zanima oziroma, če te YouTube zanima, pol definitivno ga ne zamud, ne se pozabiti naročiti, gledamo se v kratkem, pošiljam ljubčke in nosvemos kmalu. Čau!